Mi smo dobili dokument interpelacije, ga imamo tukaj, vendar je pa tako. Treba je povedati, da Slovenska nacionalna stranka nikoli ni bila všečna nobeni oblasti in glede na to, kakšna je policija pri nas, v bistvu smo bili ravno mi, v Slovenski nacionalni stranki, vedno na tapeti prejšnjih in sedajnih oblastnikov, ki so pač še posebej prejšnji oblastniki, so poskušali predvsem meni imputirati celo vrsto raznih najhujših kaznivih dejanj, kar se je kasneje izkazalo, da je šlo za politične konstrukte. In jaz trdim, da policija od leta 1991 do leta 2004 nikoli ni bila depolitizirana. In če je kakšen greh, je to greh ministra Mateja, da ni sklical policije. Določeni preverjeni kadri so se še naprej uporabljali zato, da so politične nasprotnike kar se le da diskvalificirali v očeh javnosti in s tem blokirali njihovo politično delo, seveda s številnimi neutemeljenimi policijskimi ovadbami. V tem času pa je prišlo do moralne skorumpiranosti določenih segmentov policije, na kar kažejo številne pravnomočne, pa tudi nekatere še nepravnomočne sodbe zoper bivše visoke uslužbence na policiji. Ali je minister za notranje zadeve storil dovolj, da bi se te nepravilnosti odpravile, ki izvirajo še iz predhodnih mandatov, še posebej iz mandata gospoda ministra Buhinca, oziroma še dlje nazaj, še iz tistih časov, ko je bila policija varuh samoupravne socialistične družbe, kajti velika večina kadrov je ostala še od onega časa. Po drugi strani se mi vprašanje postavlja tudi z druge strani, ali so ti nasledniki, politični nasledniki varuhov socialistične samoupravne družbe sploh moralno upravičeni postavljati vprašanje in interpelacijo sedanjemu ministru Mateju. Menim, da glede na vsa dejstva, ki jih poznamo in ki jih še posebej v Slovenski nacionalni stranki, je moralno upravičena edino Slovenska nacionalna stranka, da sprašuje ministra za notranje zadeve to, kar bi morali, v bistvu kar pravzaprav sprašuje drugi, čeprav sprašujejo malo drugače. No, ampak, če se bo Slovenska nacionalna stranka pridružila in dala podpise za interpelacijo, se bomo predvsem zato, da se spodbudi odgovorne k učinkovitejšemu delu policije, ki mora predvsem skrbeti za varnost slovenskih državljank in državljanov. Zagotovo pa tega ne moramo trditi za ta dokument, ki ga je vložili skupina poslancev, še posebej ne zaradi tega, ker je noter tudi del, zelo močan del, bi rekel, vprašanja, kjer se sprašuje v zvezi z družino Strojan in se poskuša na vsak način zopet v tem primeru umazati policijo in vkolikor bo v interpelaciji ostal ta segment o ciganski družini Strojan, v tem primeru Slovenska nacionalna stranka ne bo dala niti podpisa, niti ne bo podprla interpelacije. V nadaljevanju je potrebno povedati, da smo v poslanski skupini zahtevali, da se v interpelacijo vključijo oziroma vključita predvsem dva segmenta, za katere v nacionalni stranki ocenjujemo, da sta tista dva razloga, zaradi katerega bi moglo priti do menjave na najvišjem vrhu. In sicer prvič je politizacija vrha policije in drugič razčujoča stopnja kriminalnih dejanj in organiziranega kriminala v naši državi. Dejstvo pa je, da navkljub temu, da smo izpostavili to vsebino za predstavniki politične skupine, ki je danes podpisana pod interpelacijo, tega ni noter. No in nastopa tudi tretji element. Ta element je tako imenovan skrit v točki, oziroma viden v točki 3a, torej element, o katerem je govoril predsednik stranke Zmago Jelenčič, torej dogodki v povezavi z cigansko skupino Strojan. Mi smo takoj ob temu, ko so to prikazali na svoji novinarski konferenci in tudi povedali, da je to nesprejemljivo, ta element,
in da zaradi tega seveda ne bodo dobili podporo Slovenske nacionalne stranke. Z njihove strani pa je bilo rečeno, da tega elementa v interpelaciji ne bo. Vkolikor v omenjeni skupini tega ne bodo spremenili, kot je povedal predsednik stranke, ne morajo računati na sopodpisništvo strani slovenskih poslancev in pa poslanke, kakor tudi ne na samo podporo. Še ena zadeva je zagotovo, ki tudi manjka v tej interpelaciji. Nikjer ni omenjenih niti tistih eklatantnih zlorab policijske službe v politične namene za uporabo raznih tajnih sodelavcev policije, za kar policija trdi, da jih ni uporabljala, da jih nima, da jih ni imela in tako naprej. Skratka, tudi cela vrsta kršenih ustave, kršenih človekovih pravic je bilo z te strani za uporabo tajnih sodelavcev. Zanimivo pa je, da so pri teh tajnih sodelavcih uporabljali tudi visoke funkcionarje LDS-a. Zdaj ne vem, ali so tisti ljudje zdaj preskočili zares ali ne. Toliko delec se mi ni zdelo vredno pozanimati. No, ampak dejstvo je, da zgleda, da se nam kljub vsemu bojijo, da bi tudi kakšne njihove umazanije prišle na pravo.